Tia. Zdravo, jaz sem Kaja. Zdravo. In danes je z mano Tjaša. Danes smo se odločili, da bomo posnemali en dober video. Snemali. Posneli bomo en video, pri katerem se mi zdi, da bomo kar uživali. Je dejansko challenge, ampak ne vem, kak bi rekli challenge. Ugani okus popcorna. Tekmovanje. Je to med nama. Tako sem že naredila enkrat review tistih slovenskih kokic, pokice. Sma zdaj naleteli oziroma me je kontaktirala ena spletna trgovina oziroma znamka Popcorn Shed. Jaz sem sicer probala samo en okus, ne bom ti izdala katerega oziroma kaka je bila kombinacija. Okay. In sem skoraj umrla, ker je bilo res dobro. A ja, dobro je bilo jasno. Ful je bilo dobro. Oh, ampak imajo enih 7 okusov in vseh teh 7 okusov bomo danes probali. In nismo gledali. Prisežem, kaj mi je pustila. Prisežemo na svetu. Na svetu. Na svet. Probali bomo 7 okusov, ampak res, res nismo pogledali, kake vse okusi so, kake so kombinacije. Probali bomo poskušati te kokice in katera nekak najbolj ugane, kaj vse je v teh kokicah, potem tista pač dobi. Pokazali bomo paketek, imam, da vi vete, mi bomo pa probali. Ja, nismo si jih naprej pogledali, ker pač ne je bilo fair, pa ne je bilo zanimivo. To je teh 7 paketkov, to lahko daš ti od roke, to imam jaz pol za ob filmu. Aha. Še večje pakete. Imaš manjše pakete, imaš večje pakete, spodaj v opisu bom pustila link od te spletne strani, drugače pa tudi na Instagramu najdete Popcorn Shed, Popcorn SHED. Daj, zberimo modro barvo. Zdaj pa naglija v kranček. Čekaj, da vidim še not. Kaj lahko preberejo? Mislim, da lahko. Ok, to je to. Ok, to bomo zdaj probali. O! Jaz tebe voko grobo pogledam. Na, joj, nikaj spletam. Jaz bi rekla, da je to karamela. Karamela je, sladka karamela. Ne, jaz pa mislim na slano. Kaj nam gleže dela slano karamelo. Ne, če zdi, da je sladka karamela. Slano je. Misli? Je sladka? Jaz pričem, da je sladka. What do you think? Čudiš, malo slano. Ja. Ti izberi dobro. Dobar, jaz berem. Ne gledaj tam spredaj. Jaz berem to barvo. To je črna čokolada, dar čokolade samo. Ne, očekaj, ne pa karamela bi jaz dala. Ne. Ali pa še imamo odprej karamela. Z nič čokolada. Ja se odločim sama, ne, se skupaj odločima. Ajo. Tako mujema. Ajo, da samo dar čokolade. Jaz pa še rečem, da so oreščki zraven. Nac mogoče, ali pa kada je. Ova. Samo čokolada je. Kdo dobi naslednjo točko? 2-0, na. Pejam. Res je, dobro. Gledaj. Ne, pa se ne vidim od tja. Ne bohaj. Ne bohala. To so moje najljubše. Na, ti jaz bom povedala. Ti že to veš. Ja, pa jaz hočem točka. Ne, jaz bom povedala, preden ti veš. Ok, ok, ja. Strawberry pa white chocolate. Češnja. O, samo res. Čokolada pa karamela. O, samo res je češnja. To je moj najljubši. Jam. Meni pa je dober. Če bote v Londonu, ali pa če se ti luštajo neke kokice, če ne veš, med katerimi okus izbrati, jaz sem za to. Jaz berem tebe. Jaz berem to. Ne gledaj. Ne vidimo, kaj je to, me tako dušo, no sme gledaš. Laj, jaz sem tako videla z Nino dobihona, zato mi je to si osojeni. Jaz sem prej, če se Nino to drla. Nino, na kjer je prst imaš pikona? Pa rekel, na sredincu. No, tako jaz tudi. To ni nekaj meni. Čakaj. Nac, oreščki so. Pistacija. Pistacija? Ne, oreščki so, kikiriki. Kikiriki. Ja. Je pa zdaj sem dobila okus. Butterly nuts. Torej so pomaščeni. Ne veš, kaj je peanut butter. Dobri so, moče presladke. To po okusu nekako slabo. Ne bi pa še to vse. Cheese. McDonald's cheese. Ja, sladki cheese. Nena sicer ekstra paše. Finta je, da smo zdaj probali vse sadne, oziroma sadne, nekaj čokoladnega, nekaj sadnega in zdaj to dejansko sir, sladki sir. In mogoče ne paše k najnem okusu, zdaj če bi jedo, ker sebe. Mi smo ga steči še. Ok, jaz berem te. Berem sebe, Pikachu. Kaži. Aja. Pikachu! Jaz berem tebe. O, narobe. O, zdaj pa imam tu lukno. To dam zdaj z usta. Prosim, no je nam slabo. Aha. Kaj bi to bilo? Kava. Jaz pa rečem latte. Cappuccino. Drugač pa se tudi, mislim, angliška zmanjka. Dosta, ne? Taka family business je. Majhen family business. Ja, veš. Kaj je to? Jaz sem imela dočet
Ne vem točno, ampak naj je bila neka pita. To je po mojem neka angliška tradicionalna stvar. In še zadnja, mislim, da je tvoja. Ne gledam, samo ne morem dosegnem. Sploh ne vem, kako smo s točkami. Jaz tudi ne. To je taki veš na BMK video. Jaz rečem slani čiz. Pa sudi. Sej čiz! No, da točno ne vem, kje razmaguje, ker smo si pozabili štet, ker je to take bolj video. Hitro pojemo kukice. Hitro pojemo kukice, malo si damo pač duška na jedenju in ne toliko na videju, tako da tudi video malo bolj tak na hitro. Vseeno upamo, da vam je bil video všeč, računako. Mislim, da si ti vseeno zmagala. Ali pa smo izenačeni. Čestitam, če si ti, pa čestitam sebi, če sem jaz. To podjetje me... Lahko, please. To je angliška znamka, dejansko lahko rečem res smešna zgodba. Od moje host mame, najboljša kolegica. Bon apetit. Je ustanoviteljica te znamke z njenim prijateljem, torej v tem biznisu sta dva. In res mi je kul, da mi je poslala polno koket. Lahko pa dobite v takem paketku, ne? Ja, v takem paketku, da pa če kupiš. In bolj dobiš dejansko imaš tu noter, glej. Imaš noter noc tudi. Da nije samo kukica, pa imaš noc noc. Dejansko je zmešano. Ja. In je v bistvu tu secret family recipe. Mogoče moje najljubše kukice danes so bile z raspberry, karamelo in čokolado. Najslabše pa mogoče sweet cheese. Ja, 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 mogoče. Meni so bi bile najljubše prve pa druge. Ja, ok, ja. Ampak je težko, ko probaš že 7 okusov, se bolj odločiti, ker imam jaz vse okuse v vseh. Ja, so ja. Podaj, kot sem rekla, bom pustila link. Naročite si kake, da boste videli, če vam je to ok, če vam ni, da še pač nekaj drugačnega probate in ne pač samo nekega, to kaj imate tam v Sloveniji. Cenovno pa mislim, da so ta velika škatla, mislim, da je 3,5 funte. Dobiš jih kar dosti, pa še pakunga je puna lušna, pa imaš 7 okusov za zbirat. Pa tudi lepo je, ne vem, za darilo. Jaz je bila vesela takega darila. To je to za današnji video, upam, da vam je bil všeč. Naročite se na kanal. Pod komentar mi napišite, če je bila igra fair ali ne, ker jaz nisem gledala v kamero, če je Tjaša gledala. Ne, nisem. Pa jaz pa ne vidim v kamere, ti to veš. Tjaša je brez očal in leč, tako da je slepa. To je to. Fajn se imejte, pa se vidimo naslednjič. Veliko se smejte. Čau, čau. Čau, čau.